Spoštovani gospe in gospodje, aj treba še kaj počakati. Spoštovani gospe in gospodje, jaz čestitam gospodu Danilu Tirku za izdatno zmago. Želim mu, da bi srečno roko vodil državo v naslednjih 5 letih. Zahvaljujem se za podporo vsem, ki so mi zaupali, še posebej moji družini, ki je eno leto na 16 let podlage podpirala to, kar sem predlagal ob teh volitvah. Zahvaljujem se mojemu štabu za izredno podporo. Brez njihove pomoči tega rezultata ne bi dosegel. Jaz vidim, da je v tem primeru prišlo do tudi zanimivega sovpadanja z referendumom v zvezi z lastninjenjem zavarovalnice Triglav. Rezultat je podoben, kar mi govori o tem, da so se te volitve izrazito spolarizirale na temo odnosa do vlade. Jaz se zahvaljujem vsem trem strankam Novi Sloveniji, SDS-u in SLS-u za podporo v prvem in v drugem krogu. Rad bi rekel tudi to, da ne obžalujem, da sem kandidiral, obžaloval bi, če ne bi. Dal sem se na razpolago, potem ko so se nestrankarski ljudje obrnili name, naj kandidiram. Še naprej bom zastopal tisto, kar sem zdaj govoril to leto. Želim, da se Slovenija odpre prihodnosti, da se ne ukvarja z vprašanji, ki nas ne združujejo in ki odpirajo stare rane zgodovine. Jaz sem odklanjal metodo, ki je prinašala vsebine, ki polarizirajo. Očitno so se te volitve končale s polarizacijo. Jaz sem v tem smislu še posebej vesel, da so me tudi to pot podprli ljudje, ki jih ne uvrščamo v desnico, ki so tudi na levi strani ali pa se klasično politično ne opredeljujo. Jaz bom delal naprej kot evropski poslanec, v duhu, kot sem tudi vodil to kampanjo, jaz zase nisem potreboval funkcijo, sem se pa dal na razpolago. Gospe in gospodje, hvala lepa tudi za vso vašo pozornost, ki je bila v tem času izdatna. In računajte, da bom še naprej delal za Slovenijo s funkcijo ali brez nje. Hvala lepa. Najprej bi se rad zahvalil vsem volivkam in volivcem v Sloveniji, ki so danes prišli na volišča in ki so svojimi glasovi in svojo izbiro izrazili voljo ljudi na Slovenskem. Ljudje na Slovenskem so spregovorili, povedali so, kaj hočejo in to nas vse zavezuje. Danes bi se rad posebej zahvalil vsem tistim, ki so pomagali pri moji volilni kampanji. Naj najprej poudarim, da me ta volilni uspeh navdušuje in zavezuje. To je seveda velik in lep uspeh. Vendar iz tega uspeha ne tolmačim kot zmago oziroma ne tolmačim ga kot pretežno ali izključno kot zmago. Gre za rezultat skupnega prizadevanja vseh, ki smo sodelovali v tem volilnem procesu.
volitev in volilnega procesa ne razumem predvsem kot tekmo, ampak kot skupno prizadevanje, kot priložnost, da kandidati pokažejo svoj način dela, svoja stališča in svoj pristop in na koncu volivke in volivci izberejo. V tem duhu gledam na te volitve in s tem je inspirirano tudi moje zadovoljstvo spričo rezultatov teh volitev. Jaz bi se rad zahvalil vsem, ki so v teh volitvah in v tem procesu sodelovali, kandidatom, ki so sodelovali v tem procesu, ki so prispevali svoje, zato da je bila ta kampanja zanimiva in da smo izvedeli vse, kar zadeva razne opcije, ki stojijo pred Slovenijo. Rad bi se zahvalil posebej tistim, ki so me podpirali, ki so delali za mojo kandidaturo v mojem štabu, ki so mi pomagali zbirati podpise, ko smo zbirali mojo kandidatno, torej mojo listo državljanov. Rad bi se posebej zahvalil dvema osebama še posebej. Rad bi se zahvalil gospodu Aleksandru Borštnarju, ki je približno enim letom prvi prišel s to idejo in predlagal tudi v javnosti, v časopisu, idejo, da bi naj jaz kandidiral za predsednika države. To idejo so kasneje ponovili mnogi. In v kritičnem trenutku je gospod Borut Pahor, predsednik socialnih demokratov, poklical in mi to idejo kandidature so resnostjo ponudil. To je bila resna ponudba, ki sem jo vzel resno in tako je tudi sprejel. Rad bi se gospodu Pahorju tudi z tega mesta zahvalil za njegovo modrost, za občutek, za čas, katerem je predlog dal in za vso podporo, ki mi je dajal od takrat naprej. Danes bi povedal še samo eno stvar. Volitve zavezujejo. Volitve so zaveza. So zaveza spoštovati voljo državljanke in državljanov Slovenije. Volitve so zaveza vrednota, ki so vodile moje volilne argumente, ki so jih volivci tako velikodušno podprli. Jaz se te zaveze dobro zavedam in bom v nadaljevanju deloval dosledno v skladu s to zavezo. Kot predsednik, ki želi biti z ljudmi in kot predsednik, ki želi združevati, tako kot sem napovedal. Kot predsednik združuje in name se lahko zanese. Hvala lepa. Thank you.